Oddaja števčnega stanja električne energije je pri nas zelo preprosta. Vsak mesec ga lahko oddate na portalu Moj GEN-I. Tako boste plačali točno toliko elektrike, kot ste jo porabili. Kdaj lahko to storite? Števčna stanja sprejemamo med zadnjim dnem preteklega in tretjim dnem tekočega meseca. Če imate na merilnem mestu vzpostavljeno daljinsko odčitavanje, se kartica za oddajo ne prikaže. Na začetni strani portala se v času za oddajo števčnega stanja pojavi kartica za oddajo. Klik na kartico vodi do vašega merilnega mesta. Če imate več merilnih mest, izberite tistega, za katerega želite oddati stanje. Na obrazcu za izbrano merilno mesto se izpiše vaše predhodno oddano stanje. Namesto tega vpišite aktualno stanje, vendar brez decimalnih številk. Stanje nato oddate z enim klikom. Po oddaji stanja vas obvestimo tudi o informativnem znesku vašega naslednjega računa. GEN-I. Pametna energija.